Klele v bližini je kar nekaj bunkerjev, tako da če ne bomo videli razgledov, bomo pa vsaj bunkerje. Bravo jaz, Blegoš osvojen. Čeprav zmrzlo, ampak tudi to je užitek, da prideš sem. Pa je, da je pa ta voda ful zdravilna, za katere bolezni nejc, da misliš, da to pomaga. V glavu je za užilje pa te razne stvari, to si nisem zapomnil, ampak v glavnem je zelo zdravilna za razne bolezni. Živjo, če ste me v prejšnjih videih spremljali, ste videli, da smo si ogledovali gradove, slapove in tako naprej. Danes gremo pa v hribe in sicer gremo pa na Blegoš. Kakor veste, je za na Blegoš ogromno poti. Kam bomo pa mi šli, po kateri poti? Ja, mi bomo šli iz Črnega Kala v bistvu, tle je, po smo se pripeljali 3 km po Makedamu. Zdaj smo pa tle parkirali na Črnem Kalu in gremo na Blegoš po grebenu. Prej le nekaj si rekel, da smo se 3 km vozili po Makedamu in smo prišli do parkirišča. Že tam pa smo bili na 1100 višincev. Pol jih ramo narediti sam še dobrih 400, da pridemo na vrh. Ja, res je, ko Blegoš še visok nekaj čez 1500. 1562. Ja, tako da. Kar gasa. Mi dva greva po tej poti, kaj je namenjena za pohodnike, ima pa zahoditi približno uro 15. Drugače pa še ena pot, namenjena za kolesarje. Res, da je tista pot malo bolj položna, ampak če si pohodnik, je treba iti tle. Ob poti sva videla še tale bunker Rupnikove linije. Tale bunker pa je bil zgrajen pred drugo svetovno vojno. To območje pa je bilo zelo pomembno med narodno osvobodilnim bojem. Prišla sva do razcepa, klele ena pot, pa še klele ena. Če ni markacije, pol po moje, da sta kar obe dve poti pravilni. Pa ne, no, sem mislil, koliko bo lep razgled, pa še čez 1500 je visok. Ampak lej, kaj za klet, megla. Že takrat, ko smo z Nejcem šla na Rtitovc, je pol bila megla, ampak kaj češ, narava.
Začel je tok pihati, da se bom rabil obleči. Sem pa malo razočaran, ker sem mislil, da bodo res razgledi, da bi rekel wow, ampak lej, tako je. Drugače pa nisem še čist uradno na vrhu, mogoče bodo prav tam na vrh se razgledi zjasnil, kaj pa veš. Klele v bližini je kar neki bunkerjev, tako da če ne bomo videli razgledov, bomo pa vsaj bunkerje. Klele je že ta prvi bunker. Že zdajle lahko vidite, da je bolj manjši. Je pa klele tudi klop za sedeti, tako da če vas slučajno dobi dež, lahko pridete sem. Takšen je pa razgled. Bravo jaz, Blegoš osvojen, čeprav zmoglo, ampak tudi to je užitek, da prideš sem. Zdajle se je malo zjasnil, drugače prej, ko sem bil na vrh, nisem videl niti en meter pred sabo, sploh nisem vedel, niti nisem mogel pogledati, kje je kakšna označba, da bi šel do koče, pol sem poklical Nejce, da mi je povedal sploh, kam rabim iti, pa kje sem, ker on je šel že naprej. Zdaj me pa čaka v koči. Evo, kakor vidite, se pa zdaj že zjasnil. Tukaj so pa še kravce. Tamle pa koča. Ti, Nejce, ko si prišel na vrh Blegoša, a je bila tudi taka megla? Ja, tudi je bila žal. V koči sva se malo spočila, zdaj le greva pa dol, ampak po drugi poti. Kateri? Zdaj greva v bistvu po tudi drugi poti, ki je drugače kolesarska, tle drugače kolesari, kakor je vem, pridejo gor, tako da greva pa bo videla. Drugače pa zdaj le, če pogledaš vreme, sonce že skor sije, noč več ne piha, sam zdaj le, ko greva midva dol, pa se je vreme malo umeril. Po taki poti počas hodva dol, ta pot je meni lažje, kot kar ona prejšnja, ko sva šla. Klele po tej poti, ko zdaj hodva, grejo večinoma kolesari. Če pa imate mehne otroke, pa je za njih bolj lažji ta teren, kakor un teren, ko sva šla za naprej gor. Tole smo zdaj v občini Gorenja vas Poljane in ko smo se kle mim pelali, smo videli na Google zemljevidih, da klele piše bazen Kopačnica in smo si rekli, da gremo pogledati. No, tole je drugač geotermalna voda, ki priteče iz 460 metrov globoke vrtine in ima stalno temperaturo 23,4 stopinje Celzija. Vsebuje pa tudi žveplene in druge snovi, ki so že v daljni preteklosti veljale za zdravilne. O zdravilni moči vode je že leta 1855 pisalo v kmetijskih in rokodelskih novicah. Francoski zdravnik Baltazar, ki je deloval v Idriji, je povedal, da so te toplice prav dobre za kožne spušaje, lišaje in tako dalje. In skušnja je učila, da v tisti mertudnosti in treseliki, ki jo nareja živo srebro v človeških udih, imajo posebno moč te toplice, v katerih so se bolni delavci iz Idrije radi kopali, ko so še rudo živega srebra v retortah topili in potem zelo bolehali. No, takole zgleda tale bazen. Tukaj so klopi, tukaj je bar, ki zaenkrat ne dela, tamle je kabina. Pa je, da je pa ta voda ful zdravilna. Za katere bolezni, Nejc, da misliš, da to pomaga? Glava je za ožilje pa te razne stvari, to si nisem zapomnil, ampak glavnem je zelo zdravilna za razne bolezni. No, tale izlet je bil res zelo zanimiv. Šli smo na Blegoš,
za povratek, pa smo se ustavili še klele pri bazenu Kopačnica. Tako da tudi če boste vi šli na Blegoš ali pa tudi na kakšno drugo goro v bližini, se za povratek ostavite tudi še klele pri bazenu Kopačnica. Zato, ker je zmeri ista temperatura. Kako si se pa ti imel na izletu? Ja, meni je bilo zelo všeč, še enkrat za spremembo malo hribov, niso vedno sam slapovi pa gradovi, čeprav je to zelo super, pa tale bazen tlele, meni je bilo zelo všeč. Drugačno je pa, zasledite tudi na Instagramu, mene najdete pod najcpotepanja.si. Mene pa pod Nikovi izleti. Če bi pa radi videli še več takih izletov, pa se na moj YouTube kanal naročite, sam tam kliknete, naročite se in od tega naredite to, da kanal užim nov video, da se vam prikaže, pa dejte mi malo podpore, zato prosim, da se naročite. Pa ne pozabite tudi stisniti like. Tako da, to bi bilo to za danes, pa se vidimo naslednjič. Čau. Čau.